Študente biomedicinske tehnike se učijo meriti in analizirati biomedicinske signale. V našem primeru bomo izmerili odziv mišice tibialis anterior na vlak električnih pulsov. Najprej bomo postavili elektrode. Priklopimo na napravo. Na tem grafu lahko opazimo trzanje noge kot odziv na mišično stimulacijo. Take pulse poznate že iz fizioterapije. Če jih znamo dobro izmeriti in razumeti, potem fizioterapijo lahko še dodatno izboljšamo.